Bog vas blagoslovi, danes je 15. veliki srpanj 2019, praznik Marijinega vnebovzetja, ki ga je razglasil papež Pij XII. Leta 1950. 1950. leta je papež Pij XII. Razglasil po papeški nezmotljivosti, da je šla Marija v nebo. To je isti papež, ki mu pravijo tudi Hitlerjev papež, zato ker je preko operacije Paperclip in Rdečega križa in Vatikana spravil nacistične oficirje in znanstvenike v Ameriko. Med njimi je bil tudi Mengele, tam živel do konca in delal za ameriško vlado. Papež Pij VI, ne, papež Pij XII. No, danes je 69 let od praznovanja tega, 69. obletnica. Polna luna je danes, rdeča polna luna. In zdaj vam bom prebral najbolj ključen stavek, ko se boste verniki verjetno prijeli za glavo, usedite se dol, spite kakšen kozarec vode. Zato, ker vam duhovniki zamolčijo stavek, ki ga bom zdaj prebral. To je pa Janez, 14. poglavje, 6. Govori pa o tem, dva stavka sta. Jaz sem pot, resnica in življenje. Jezus je dejal, jaz sem pot, resnica in življenje. Nihče ne pride k očetu drugače kot po meni. Jezus je dejal, jaz sem pot, resnica in življenje. Nihče ne pride k očetu drugače kot po meni. Govori Jezus Kristus. Zakaj potem vi častite Marijo, če ne boste prišli k očetu? Ne boste prišli k očetu. Vi lahko 1000 let molite Marijo, da ne one prosi za nas, pa mol za nas. Pa ne boste prišli k očetu. Vi pravite po Mariji k Jezusu. Super, da ste bili pri Mariji, ampak kdaj boste vi k Jezusu prišli? Nikoli, očitno. Zakaj ne greste direkt do Jezusa ali pa do očeta? Tlej trik vas vernikov. No? Zdaj vam bom pa prebral še vašo obsodbo, vatikansko. To je pa Matej 23. 14. stavek, ki ste ga vrgli ven. Ja? Vsi ga na pamet znam, ampak bom pokazal vam, da manjka. 14. stavek. Študijsko izdajo imam tole. Svetega pisma in primatur. Doktor Alojzij Šuštar, podpisan. Tako da to nisem jaz pisal, to ste vi pisali vi, rimokatoliški duhovniki. V Mateju manjkajo stavki 23, 13, ne, manjkajo 7, manjkajo stavki. V Mateju 4 stavki manjkajo. Ampak zdaj bom prebral tega. Tega, ki bo za obsodbo, evo. Matej 23.13 se glasi tako. To, da gorje vam pismouki in farizeji, hinavci, ki pred ljudmi zaklepate nebeško kraljestvo, vi sami namreč ne vstopate. Tistim, ki bi radi vstopili, pa ne dovolite vstopiti. Pismouki ste vi isti, vsi rimokatoliška cerkev, ste hujši od farizejev. To je 13. odstavek, stavek. 14. številke pa ne obstaja. Potem je pa 15. stavek. Gorje vam pismouki in farizeji, hinavci, ker prepotujete morje in kopno, da enega samega napravite za prezolita. Toda ko to postane, ga naredite za sina peklenske doline, dvakrat hujšega od sebe. Vaši verniki, tukaj je dokaz, da manjka 14. stavek in tudi številka 14. Dobar, bom zdaj prebral. Ga vem na pamet. Vtipkajte si ga v spletno biblijo, biblija.net. V zvezdico vtipkajte, pa vam ga bo vrgo ven. Matej 23.14 pa govori takole. Gorje vam, pismouki,
in farizeji, ki na videz opravljate dolge molitve in vdovam požirate hiše, kajti vaša kazen bo strožja. In ta stavk ste vrgli ven, zato ker ste se prepoznali noter, da vi delate natanko tako kot farizeji, da se delate, da molite, v srcih ste pa pobeljeni grobovi, ko je pa vdova, vdova, in pa še lepo na dušo pihate, da zemljo prepiše na cerkev. To pa je cerkev. Kaj pa ste vi za organizacija? Prvi stavek v svetem pismu tukaj le noter piše, Bog je naredil nebo in zemljo. Bog je naredil nebo in zemljo, torej, če je on naredil nebo in zemljo, je on zakoniti lastnik zemlje. Je tako? Zakaj si pa vi, Vatikanska država? Vatikanska država, lastite zemljo. Rimo katoliška cerkev pod okriljem Vatikana. Evo prvi stavek. V začetku je Bog ustvaril nebo in zemljo. V začetku je Bog ustvaril nebo in zemljo. To si preberete tule. Bog je lastnik zemlje. Bog je lastnik zemlje. In Bog vam bo sodil. Danes je polna luna in to rdeča z Bogom.